Dobrodelni koncert za Anito Stopar v soboto 25. januarja ob 21. uri v klubu MC Plac. Regelution. Pride tudi Velebor z bendom v živo iz Ljubljane direktno Nikolovski. Stotka in pa Midža. Tako, karte v predprodaji so na voljo po 3 evre v klubu MC Plac. Na dan dogodka 5 evrov. 5 evrov. Tako, za vse dodatne informacije lahko poiščete Melito Kovač ali pa Adnana Buljubašiča v Mladinskem centru Velenje. Peace.